Kar se pa tiče referendumske zakonodaje, bi pa referendumskih postopkov, bi pa rad v resnici izkoristil to priložnost in vse ljudi pozval, da vem, da ste utrujeni od vseh volilnih opravil, ampak imamo še tri zelo pomembne volilne nedelje. Najprej predsedniška nedelja, potem prvi krog lokalnih volitev in potem referendumska nedelja. In res je pomembno, da se volivke in volivci v čim večjem številu udeležite vseh teh treh nedelj. Zakaj? Zato, da jasno pokažemo, da večina Slovenk in Slovencev želi gledati v prihodnost. Gledati v prihodnost zato, da bomo, da bo ta vlada lahko normalno delala, da bo lahko zastavila tiste cilje in jih potem tudi uresničila, ki smo jih napovedali že pred volitvami aprila, in da bomo končno dobili prostor, da bomo lahko svoje delo normalno opravljali brez blokad v parlamentu se strani opozicije. Zato je tako pomembno, da se na referendumih trikrat obkroži za, to je trikrat za delo za prihodnost, delo za dostojno in varno prihodnost starejših, za učinkovito in javno RTV in pa tudi za učinkovito in razvojno orientirano vlado. Ravno s tem, s trikrat za, boste volivke in volivci dali zelo jasen signal vsem ostalim, ki bi nas radi vrnili v mračno preteklost zadnjih dveh let, da imamo dovolj v resnici in da hočemo gledati v svetlo prihodnost, ker je to tisto, kar si Slovenija zasluži.